Nas parašportnike je, mislim da, pomembno, da imamo neko oskrbo zadej. Vemo, v mojem primeru, ko mi noge ne delujejo, so roke, zgornji del telesa še toliko bolj obremenjene. Zdravim vsakdanjih opravil, se pravi presedanja in podobno. Je tudi šport, pri katerem imam zgornji del telesa obremenjen. V tem primeru pride mogoče lažje do neke poškodbe. Vemo, da pri vsaki poškodbi treba pravilno ukrepati in čim prej. Vsak vrhunski športnik se hoče vrniti na športno pot oziroma po poškodbi čim hitreje, čim bolj pripravljen. Zato je nujna rehabilitacija po nekateri poškodbi čim boljša mora biti in tako da se športnik vrne hitreje v tisto športno rutino. Sigurno je to sodelovanje pozitivno, na enem mestu bomo imeli več podpore, več faktorjev, katere športnik potrebuje in upam in da bomo kar se tiče terapij čim manj potrebovali, ampak ja, ko bomo potrebovali, vemo, kam se obrniti.